V dolini pri Trstu, na slovenski, nekoč slovenski zemlji, so slovenski manjšini naredili hudo priseljenci, migranti. Fašisti tega niso naredili, migranti so naredili. Zvonove iz cerkve Svetega Urha v dolini so policaji italijanski pobrali zvonove, ker je nekatere motilo zvonenje. In to predvsem priseljence. To so migranti. A zdaj bomo že Slovenci morali trpeti islamizacijo? Italijanska država pa to dovoljuje. Škof tržaški, ki bi moral ustati proti temu, se je kot ena podgana skril nekam v eno lukno in dovolil, da se tak zločin nad slovensko manjšino zgodi. Tisočletna tradicija je šla v nič. In morda je to tudi podpora italijanske strani, da muslimanom dovoljuje tisto, kar bi moralo biti sveto, konec koncev, tudi Italijanom. Baje je Vatikan nekje v Italiji, če se ne motim.